pač letošnji favorit je vseeno Žalgiris, ravno zaradi te košarke, ki je igrajo, o kateri sem prej govoril. Ne morem mimo Lukota, ne, ki bo imel v Beograjčanih izrazito podporo. Ja, so ga kar zljubili, ne, čeprav je Zvezdo premagal tam s tisto trojko. Tam so mu bolj ploskali, kot če bi oni zmagali, se mi zdi, ker tista tekma za njih ni kaj posebej pomenila. Ne. On je pa na vdušu. On je pa na vdušu, ne. Všeč mi je bil Omić tudi na tisti tekmi, pa potem še na nekaterih kasneje, ki je tudi premagal en tak neprijazen sprejem. Ne. Po moje ni lahko igrati, če veš, da... En karakter je dokazal ja, s tem. Ja, absolutno, čestitam. In seveda Fener, pač zaradi trenerja, ki je, zadnjič mi je nekdo rekel, da, so, da postajam vedno bolj podoben, fizično, Željko to. Ja, Final Four bo poseben, ne, ker ga Beograd gosti, tako da tudi za nas bo nekako to bližnji Beograd. Ja, jaz mislim, da bo kar precej slovenskih navijačev tam, jaz nažalost ne, ampak bom pa po televiziji spremljal in navijal. In v Beogradu so ljudje, ki imajo radi košarko, ki se spoznajo na košarko in verjetno bo to res fajn. In, zdaj sem bil par dni nazaj, danes sem se vrnil, no, sem se pogovarjal o tem, kdo vse gre, tekme razprodane, išče se karta več in ta prava atmosfera se dviga. In pa Lukota se dali na vrh plakata, ne. To je tisti Cepterjevi stolpnici na vhodu v Beograd, je gromozanski plakat. In mislim, da je Luka na vrhu, pol je Hernandez iz CSKA-ja, spodaj Datome, mislim, da je na plakatu, pa še nekdo,